Tako v imenu ekipe Radija Štajerski val, lep pozdrav. Mi smo pripravili tisto pravo, domačo, kislo juho. Obrnili smo se na tradicijo, v kateri smo dodali še kanček modernosti. Vi kar kuhite vse skupaj, kislo župo pa prišparite, ker pridem jaz, da ne knje, pa bomo mi dva rešila. Ne? Zdaj me mi zvoni, kar ne vem, če bom dočakala. Ta dvr, ko mi nekaj skaj je bila, če se vedno bi mogli zvoniti. Evo, voli je to. Nisi še doživela, da bi moški me takle nagovarjal. Je rekel, da že imam duh, ne, da bi še ne mogel začeti zvoniti, ne? Vete koga, zdaj pa tata ložuko dolj poberta, pa spusti ta mizo. Kaj imate zdaj švedsko, ne? Ovo je Evropsko, ne? Malo navajam na to čuda te tehnike. Z velikim veseljem vse pozdravljam tule pri Črnovškovi bajti. Vidim, da se je malo spremenil. V mojih cajtih je bil tule en takle lep paviljon, atelje, nekaj takega. In tukaj smo pri Črnovšku v njegovi ošteriji radi kako povedali, kaj spil, pojedli, kaj dal na zob, pa tudi kaj zapel. O pravi priložnosti, pravi muski pa smo znali tudi zaplesati. Zdaj, to se boš gul, da gre kot moj. To mojo največ vetra. Dajmo, alo, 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 vetr si, alo. Ne, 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 bravo, sred! Martina, gremo! Bravo! To, Martina! Bravo, najboljša zabija! Vse se nam neč ne bude. Čas! Jo, kučo, slepo! Počasi, ja vam dal sluka, ne grem. Ja, ki je ljudi. Ja, čest. Čest, zbite, pa to.